Benga Hip Hop Show. Danes imamo vstopnico za podeliti, tako da imamo neke sladkorčke za vas. A v studiju imam gosta, ki bo na mikrofonu, imam pa par gostov, ki so pa tule zraven. Ja, what's up, ja. Ja, ja. Vikend bo v glavnem nor, tako da se kar spočite, ker res čez vikend bo jebeno. V petek Izola, drill, bombanje z full gosti, tako da če imate možnost, pridite v Izolo v petek v hangar. Pol v soboto je pa Velenje definitivno the place to be, zato ker se bodo odvijale hip-hop delavnice čez dan, spravi od 4 do 8, DJ telovadnica, breakdance telovadnica, graffiti delavnica, kakrkoli že, ful nekega hip-hopa v MC placu Velenje, zvečer pa pol Benga, bomba, koncert. Franky nam prihaja spet, če se spomnite, slabe 2 leti nazaj je bil v bistvu na praznovanju Benga 10 let. Franky se vrača, v tem času itak izdal že nov album, tako da Franky bo itak senzacija v soboto. Poleg Frankija in delavnic bo pa tudi Ivč, ki je danes z mano tule v studiju. What's up, man? Servus, servus. Ne vidim te, tale ekran mi... Premalo smo oba. Ja sem malo velike buče, tako da je vse v redu. To, če ne to. Druga, ti vidim čelo. Ti pa me tudi. Prvič si tu, že sam sem se mal čudil temu, da kak nam je uspelo to, da nisi bil prej na Benga Hip Hop Show, ampak ja, le, tudi to se zgodi. Prede, fej. Ampak ni neke panike, ti si tu zdaj. Tako in, je. In vmes si tudi skozi delo muziko, skozi si ustvarjo, en tvoj mixtape je pršel ven, kar nekaj enih koncertov se je zgodilo. Ujo. Ja, spoti so se snemali. Fuke se špilo v glavnem. Ja, ma. Skos. Tu pa tam. Ja. De mi ti povej, kak se je tebi zdelo tole obdobje, odkar si mixtape izdal? Ka se ti je zgodilo? Kuk se ti je life spremenil? Ful. No. Ful, a? Ja, res nismo pričakovali tega odziva, ono ti zda. Ivč tape je, ker pokazal svoje. Ok. Mislim, bolj se je primlo, ko pa smo pričakovali, no. To se kakor. Pak to je v bistvu i ta gloza foro na reto. Najprej smo nismo imeli namena tega izdajati. Pa smo pol rekli, ajmo vse en. Kaj je bilo tisto, ko si tist trigger, da si rekel, pizda, da jem tole naredil? Da bo, da bo da bo v fizični obliki? Stari, spontano. Rekli smo, dejmo i spravili smo se in naredili smo. Imel si kar verjetno neko ekipo za samo. Ja, ekipo je bilo. Gosti so bili, da ne pozabim, brez moje ekipe dnevne sobe, mi tak ne bi uspelo tega nikoli. Ok. Pozdrav teh, vem, da poslušajo zele. Yeah. Pol tudi brez mojega videoproducenta Masa mi ne bi neč ratala, on mi je spate snemal. On nas tudi zdele čekira. Tako. S dvema kamerama. Tako, Mouse in the house. Yeah. Pol Tili in Mucik je naredila cover, pa oblikovanje. Bite sta pa delala, zdaj, Žan Bukovnik je naredil par bitov, pa enega je naredil Maticko Željnik, Matu Bic, pa Mr. B. Pozdrav. Neki spotov se je tudi pojavilo na YouTube-u. Ja, posneli smo 4 spote tudi. Fajn je bilo, lej, fora. Ker veliko, v bistvu, za mixtape, a ne? Tako. Lej, odprlo se nam je, pa smo izkoristili. Zakon. Evo, zdaj si v MC-ju že Kokič, vračaš se, povratnik si. Tako, tretji že. Tako. Dej mi povej, kaki so spomini, kje na MC, koliko ti je bilo dober, kdaj ti je bilo najboljši, ali pa ne vem, a si imel na Koroškem kak boljši koncert od tega? Kura, težko, ne bi rekel, fajn, v Bakrat je bilo Velenje, ali je bilo kar polno, folk je bil za akcijo. Tudi ostali nastopajoči smo imel Bakrat srečo, da so bili taki fajni, tudi vsaj po mojem okusu. Fajn, jaz ni tako hvaležen
da so mi dali priložnost, se lahko pokazal. Kakje so tvoje veze z Velenjem? Ti drugače si iz okolice Velenja ali kako bi se lahko rekla? Jaz od začetka do 6. leta sem živel v Velenju na Jenkovi. Potem smo se preselili v Dolič, zdaj pa spet živim v Velenju. Tako da se mi je slilo tule. Tako, tudi v glasbeno, fuzbal treniru. Na faks sem hodil sem. Pa tek, fukaj špilo. A si zaključil faks? Ja, sem diplomiral letos. Bravo, Ilč. Je, diplomiran Ilč. Diplomiral pa mixtape, pa spoti, pa tako. Fuke. Fuke, film. Ok, the best. Lej, sobota se bliža, v soboto se bo kar neki hip-hopa zgodilo. Kaj boš pa ti pripravil za soboto? Jaz bom pripravil malo klasiko, tako je bilo do zdaj, da se folk malo ogreje. Po bom še pa mogoče, če bojo pridni še pokazal, kak nov komad ali dva. Ok, se pravi je neki nove. Je ful no, ne rabimo še čisto vse razkrit. Itak imamo še vstopnico. Pridite pa vidite. Tako, vstopnico imamo tudi za podelit. V glavnem, v soboto, se pravi čez dan, hip-hop dogajanje, delavnice, ni da ni zvečer, pa v bistvu ŠŠK koncert. Franky kontra Indigo, Juč in pa seveda naš homie Eko bo prav tako repo uživo na stageu. Pa da zdaj čisto vsega ne razkrijemo, se pravi imamo stopnico za ta event, drugače vstopnina 5 evrov za člane ŠŠK, 7 evrov za ne člane. Lahko pa dobite vstopnico točno tule čez en komad, ok? Tako da gremo mi tudi za rolat zelo en komad, ko ga vsi poznajo, tako si rekel, da jih malo gremo za Ivča in za vse to, kar se bo v soboto dogajalo. Ivč, rekel si že, da boš imel te zadeve, ki vsi poznajo, pa mogoče kaj novega. Mogoče kaj novega. Kaj to pomeni? A kuhaš kaj konkretnega? Kuham nekaj, ja, konkretnega. Začinjenega. Ni zdaj ono nekaj, da kuhaš, pa pol boš rekel, ajde, gremo narediti mixtape. Zdaj veš, kako boš. Ne, tako. Ok, a bo to album ali kako? To bo album. Dela se že, kar nekaj cajta, še nekaj cajta se bo delalo. A nam boš kaj več razkril? Shit is real. A to naslov? Sranje, tvrdo. Ne, naslov bo Juč tape, volume 2. Aha, ok. Komado bo malo več, ko je bilo na prvem. Sam ne povem, koliko to te mogli počakati, dok da pride. Dobar. A nam boš kakega gosta razkril? Bom razkril, evo, gosti, ni nobena skrivnost. Grex pa Marin bo ta na enemu komado. Pol Kuna bo na enemu komado. Tomaž Dornik, Slik bo na enemu komado. Pol kaše Maša Jakupič iz Slovengradca, ena punca, poje na enemu refrenu. Ok. To je zaenkrat, kar je potrjeno, ostalo še pa pride. A pa veš, približno, kdaj bi zadeva lahko išla. Rajš ne bom neč rekel. Počas. Tako. Ok. Langzam, aba ziher. Tako. Budte na tekočem. Juč je tudi na Instagramu, ne? Tako, pa na Face tudi. Tako. Pa na Snapu. Opa. Se pravi vse, vse bo. Ni da, ko bo, bo vse. Ni vse da. Vse informacije bo na vseh platformah. Dobro, super. Dej mi ti povej malo, če se vrnemo na neke tvoje začetke, da malo vidimo, ki si ti začel, zakaj si začel repat. Ja, jaz sem prvo hodil v glasbeno. Ok, kaj si? Pazi to, klavirsko, harmoniko. Wow. Ja, tek sem začel. Takega pa še nismo imeli. Ja. Na bengat. Lej, klavirsko, harmoniko, pa synthesizer, a ne. Po sem prešal to mes na bobne, neki metal z dolga čupa to. Ok, kaj si poslušal takrat? Kakje so bile tvoje ambicije? Svašta. Nisem imel neke tehnične zvrsti. Men, če mi je, lej, muzika sedla, je sedla, če ni, ni. Lahko je to bilo svašta, dobro. Zdaj nekih določenih žanru glih nisem maro, a ne, ampak tek sem pa poslušal tudi vse, le, tudi tek se lahko dosti naučiš. Kdaj si pa začel rap, kdaj, kdo te je s hip-hopom zasvojil?
Ne vem, ne vem, kot friend, ali ja, družba, po mojem, srednja šola. Kaj pa artisti? Artisti, mrigzen get. to vidiš. Pa te kak, Eminem itak, preveč Eminema je bilo definitivno. Okej. In tak je podobni, no. Kaj pa zdaj poslušaš? Škik, vse. Kaj to pomeni? Vse, ja, ne poslušam sam rapa, poslušam tudi dost drugih zadev, ne vem, recimo klasiko, jazz, imam rad. Zanima me to, a lahko s kakimi imeni to poveš? Ja, lahko povem. Zdaj, od jazza poslušam, ker mikse, to si daš na YouTube, najdeš, lega, svašta, no. Ok, relaksacija ima. Tako, relaksacija. Pomam pa te take... Ful različne muzike, le, dost, svašta, ne vem, ki bi sploh začel. Ampak me ste te stare klasike, me najbolj kak Ennio Morricone stil, take variante, ko so lepo za sample, kake biti će to. Tak stil, zakon. Pa tudi kake klasike, bolje staro, bolje fajno. Ka pa od rapa recimo, kje si trenutno, ka, a imaš slučajno kje aktualnega, da bi rekel zele, da je kaka aktualna zadeva v tvojemu playerju? Aktualna zadeva v mojemu playerju, ja, so še kar dost stari komadi, tudi kar sem poslušal že vlogo, nazaj mi je še zdaj najbolj cool recimo. Šeč so mi storyteller komadi, velike lirike, wordplaya, pa ne vem, rime, to. Kaj pa artisti? Artisti, lej, ne vem kak, Rakim, Immortal Technique, okay. Tudi Tupac Biggie, to, Paul Logic, Joyner Lucas, good. Big Pun, Fat Joe. Vse, Miguel, tu si že vse zajel. Vse, vse imamo. Vse pravi, ni. Če je, je, če ni, ni. The best. Povej mi, a imaš slučajno še kak koncert poleg sobotnega v MC placu, če imaš kaj potrjeno? Če poleg sobotnega vidim. Koncerta imamo letos potrjen samo še en koncert in sicer 21. decembra v Špajzo. Yeah. Prite pogledat, tudi to bo fajn. Pridemo. Prite. Yeah. Bravo, 21.12. Tako je. Dobre je tudi. Dobre številke so na kupu. Res je. Me že kar strah mal. Juč, hvala ti, ker si v letu. Hvala te. V bistvu pa, jaz mislim, da imamo še neki še imamo odprto, ne. Ti veš, da moraš repa, če si na Venga Hip Hop Showu. Vem. Ja, jaz se poslavljam zato, ker ti, zdaj kar ti bom jaz spustil, ti ga moraš ubiti. Aj. A ga boš? Bom probil. Boš probil? Tako. Da vidimo, kaj bo rekel. Eko, ampak Ivč je pripravljen in mi grozi tu, da mu naj takoj spustim bit, če ne, bo razbil studio. Bit je ready. Melji. Ivč prav tako, Benga Hip Hop Show, Ivč nas bo v bistvu pripravil na soboto. Ok, Ivč, you ready? Je, yeah, je. Yeah. Se vem, vem, da si, ker si mi že grozil. Ajde, gremo. Let's go, baby. Benga, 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 benga. Hey, yo, Duki Legero, direkt iz krškega underground, the bitch. Beton bomba. Bang, bang, tromblon folku za klondam. Bang, bang, neki noga vam tukaj le loadam. Bang, bang, mrik spis benga. Scena je polna. Bang, bang. Yo. Minister za zdravstvo opozarja, da kajenje škoduje zdravju in požre preč narja. Enim diši, enim ne, enim smrti spet, drugi bojo rekli, ej, a gremo na čin. Spomnim, zakaj mi je treba repat o tem,
Priznam, da imam grdo razvado in to predobro vem. Zdaj že zelo dolgo in redno kadim, ker mi enostavno vedno paše cigaretni dim. Vsak jutro, ko se zbudim, si kafe naredim, pohitim obvezno na balkon in prvo čik skadim. To mi prišlo v navado in ful sem se razvado in upam, da se kadit bom čim prehiter odvado. Ker to not je neki več, dead, nisem nikotin, ampak še tisoč drugi ful strupenih snovi. Tik da vsako rad bi dahno mal tobaka in ne veš, kaj ga čaka, reš ne, ker lahko gladko stakne raka. Ampak jaz sem zbral pogum, v klopu natančen razum, naredil sem približek in finančen izračun. Kajenje me stane približno 4 evre na dan, torej dam za katran mesečno 120 evrov na stran. Torej to je že na leto, skor jurja pa pol, desetih letih gleda je to že za otonov. Prej postal boš milijonar, če ne boš kadil, lak bi si že milijonar del, pa si si ga zakadil. In lekam so te tudi tvoji čiki prpelali, da nima za bureka, lak bi ležel na neki dobri obali. Od neki dobri mali, tik pa vse kar maš je chicken fire, tik da se zahvali in zapali. Dej posodi mi denar, vrnem ti takoj ko lahko si boš gladko šel po novo škatlo. Če boš res, od to nehat se boš mogel sredotočit, določit si cilje in se v glavi fiksno odločit. Tu tudi lepo je kadil, evo priznal je, da veliko krat doma svojim staršem lagal je, da končal je, in ko si prvi čip prižgal je, spoznal je, da si hudo uničuje zdravje. In spomni se, ko kondicije je imel prednje je kadit začel, čeprav je dobro vedel, da ne bi smel. In ja ne bi bilo fajn dobit nazaj ostre vonin okus, okusit svež luft, ne pa pepel in gnus. Sam ni ga večjega užitka, ko kafein čik naenkrat, a pa ko si po seksu, tak pekneš enga. Vprašanje, kak boš spajto, preden si boš porajto, da v life laksiš čiki, kupiš jahto in pa bajto. Sam ne gre se sam za zdravje in pa za denar, če nehaš kadit, dosežiš eno ful večjo stvar, rataš car. Pokaži si, da ti je mar in dokaži si, da ti bo laže, stari ko postal bo star. Zeba fukničik je bek mali, pa ne zabavi se. Ja. Minister, minister za zdravstvo, hvala ti Ivč. Hvala ti za tole, v soboto se vidimo, v živo, repanje, Ivč, Eko, Franki, Kontra, Indigo, Nidani. Koga ni, je zajebu sam sebe. Tako.